Tako veselo je, ko muzejski vlak slovenskih železnic zapelje po eni najlepših evropskih gorskih prog. Prvi je, dokaj podoben temu, zapelje od Jesenic proti Trstu 19. julija 1906. leta. Ni bil turistični kot ta ali tisti, ki vozi krožno s tržaške postaje Svetega Andreja čez Kras skozi občine in na Brežino na glavno tržaško postajo. V prvem vlaku so bili najzaslužnejši za izgradnjo in visoki državni funkcionarji s prestolonaslednikom Francem Ferdinandom Habsburškim na čelu. Ljudje so vlak in prestolonaslednika navdušeno pozdravljali in zasebna južna železnica je z otvoritvijo te proge izgubila monopol nad prevozom iz tržaškega pristanišča proti osrednjim avstrijskim deželam. Gradnja je bila izjemno zahtevna in opravljena v danes nepojmljivo kratkem času. Cvetela je do prve svetovne vojne in na to ji je čas novih razmejitev obrusil sijaj. V Trst na Sveti Andrej oziroma danes Campo Marzio smo se spustili z parno lokomotivo po moji vednosti zadnjič leta 1992. Potem pa nič več zaradi različnih težav, no pa ta direktna proga, ki vodi od Krepelj na občine, je bila tudi postala deponija tovornih vagonov. Tovornih vagonov, ki so po razpadu Jugoslavije ostali pri nas in ki je bilo treba šele skleniti, kaj se bo z njimi naredilo. 717 km dolga proga pelje od Čeških Budževic preko Avstrije in Slovenije do Trsta v Italiji. Dve svetovni vojni sta jo temeljito načeli in tri nove meje zavrle promet po njej. Torej, proga je redno delovala do konca druge svetovne vojne, ko je bila postavljena meja med Italijo oziroma svobodnim tržaškim ozemljem in Jugoslavijom, to začrtana, in je rezala tudi to progo. Meja je med, prav pri Repentabru med občinimi in Dutelji. Od tedaj je nekako promet, se je promet razvijal med občinami in Dutoljemi, preko Nove Gorice, v okrnjeni obliki. Ker je bila zgrajena nova proga, nova povezovalna proga med Dutelji in Šežano. Šežana in občine so postale glavne postaje med državami Jugoslavije in Italije. To nekako je delovalo tako, tudi v tej obliki, ti se dva, štiri, pet, tudi več vlakov dnevno je vozilo po potrebi, tja do leta 1991. Vozili so predvsem potniški. Tovorni so in še ubirajo pot preko tabelskega železniškega koridorja čez Kanalsko dolino in po stari cesarski progi čez Sežano in Ljubljano. Na odseku od Dutovelj do Jesenic vozijo predvsem potniški vlaki. Tovornega prometa pa je malo. Kot vidimo, se nahajamo tukaj na postaji, marsovski postaji, po slovensko, kot tržaška marsovska postaja. Italijani je pravijo Trst Campo Marzio, ki je bila svoj čas pokrita, bila je čudovita postaja, kot se vidi tukaj, zidove pri straneh in na koncu. To je bila kraljeva cesarska postaja. Danes nekako razpada, se je popravlja, kot pride slučajno, po finančnih sredstvih in je nekako postajališče starih lokomotiv in vagonov. Postaja je ostala brez strehe leta 1942, ko je fašistična Italija mrzlično zbirala kovine za potrebe vojske. Razstavili in odpeljali so celotno kovinsko ogrodje.
In ropot vlakov mimo Krepelj, Vrhovelj in Repentavra je pred 15 leti obmolknil. Tistih nekaj kilometrov proge z obeh strani slovensko-italijanske državne meje prerašča grmovje. Tiri se odinjajo rji in spominom. Delček nekdaj veličastne prometne arterije umira. Tržaško pristanišče je bilo v 19. stoletju najpomembnejše v Avstro-Ogrskem cesarstvu. Ker je država železnico od Dunaja preko Ljubljane v Trst dograjeno leta 1857, prodala že naslednje leto družbi Južne železnice, je zašlo pristanišče v težave. Monopolna družba je voznine tako zasolila, da je Trst postal nekonkurenčen in v 60. in 70. letih 19. stoletja nazadoval z 5. na 25. mesto med evropskimi lukami. Prvi načrti za bohinjsko progo so nastali že v letu prodaje Južne železnice. Da bi tržaško pristanišče rešili pred propadom, so v Dunajskem parlamentu 1. junija leta 1901 po polstoletnem razpravljanju in načrtovanju različnih tras sprejeli zakon o gradnji karavanško-bohinjske proge, ki se začne v Šentvidu ob Glini na avstrijskem Koroškem in konča v pristanišču. Odsek od Jesenic do Gorice so poimenovali Bohinjska železnica, od Gorice do Trsta pa Kraška. Pripravljalna dela so najprej začeli v Bohinjski Bistrici že septembra 1900, torej pred sprejemom zakona, saj je bil 6339 metrov dolg predor pod Črno prstjo največji zalogaj. Pretežni del celotne gradnje pa je bil opravljen v poltretjem letu. Na 144 km in 756 metrov dolgem odseku od Jesenic do Trsta je 168 mostov, 42 predorov, 5 galerij, 89 čuvajnic, na poprečno 5 km železniška postaja za povečevanje pretočnosti enotirne proge, številni podporni zidovi, nasipi. Grajena je bila za osni pritisk do 15 ton, danes jih zmore 20 in za hitrost 70 km na uro. Letna zmogljivost je znašala 6 milijonov in 100 tisoč ton tovora. Največji naklon proge je 27,31 promila, kar je veliko več kot na običajnih progah. Moram podariti, da tja dol ne more vsaka lokomotiva, ker je profil, kot mi rečemo, je nekoliko manjši od mednarodnega profila, tako da samo nizke, manjše lokomotive smejo dol v Trst. Na vzgor pa morajo biti dovolj močne, ker tam je zelo, zelo hud klanec, tako da ima lokomotiva, mora pokazati vse, kar zna, kadar prije za tem ven. Železniška postaja na Jesenicah leži na 573 metrih nadmorske višine, 89 km oddaljena Gorica na 90. Od Bohinjskega predora do mosta na Soči doseže železnica tudi 25,8 promila padca in se vije skozi predore, ki skupaj merijo dobrih 16 km. Namesto načrtovanih 11 predorov v dolžini 2 km so jih morali od Podbrda do Gorice zgraditi kar 24. Najhuje je bilo pri Bukovem, kjer predor sploh ni bil predviden. Zaradi slabe nosilnosti brežine so progo prestavili in pričeli graditi 937 metrov dolgo predorsko cev. Hribina, skozi katero je speljan predor, je v geološkem pogledu izredno živahna. Ima povzroča velike bočne pritiske na predor, predorska cev se stalno deformira in številni vlaki so že imeli težave pri prehodu skozi predor. Posebej pa jo je hribina zagodla graditeljem predora konec leta 1905, ko je zasula skoraj celotno predorsko cev in bilo je treba poskusiti na novo. Zaradi nedokončanega predora Bukovo pravijo, da je padel celo prometni minister takratne avstrijske vlade. Hrib so utrdili visoko nad portalom, kar je vidno že oddaleč. Zanimiv je tudi obsežen sistem prezračevanja tega predora, ki so ga zgradili več let pozneje.
Da so zgradili postajo v Braniku, tik pod robom Krasa, so morali nasuti kar 120 tisoč kubičnih metrov kamenja in gramoza. In takih zalogajev je bilo na trasi veliko. Leta 1904 je na gradbiščih med Jesenicami in Trstom delalo 22 500 delavcev. Največje in najzahtevnejše je bil Bohinjski predor. Poskusne rove so začeli kopati že jeseni leta 1900, prebili pa so ga 31. maja 1904. 2600 metrov od vhoda so z bohinjske smeri naleteli na izvir z izdatnostjo od 400 do 8000 litrov na sekundo. V predoru je še več izvirov in voda odteka po odvodnem kanalu, ki meri 130 x 180 cm. Delavci so se srečevali z velikimi količinami vode, ki je izvirala vseh strani tunela, hladne vode, temperature v predoru so bile nizke in ko je bil predor leta 1904 tudi prebit, je skozi predor zavejal prepih, ki je delavcem povzročil še dodatne težave. Med gradnjo so v predor po cevi dovajali svež zrak, da so delavci lahko dihali. Celotno predorsko cev so morali obenem oblagati s kamnitimi bloki. Vrata na vhod predora, ki lahko služijo namenu še danes, pa so namestili desetletja pozneje. Odprli so jih tik pred prihodom vlaka v Bohinjsko Bistrico in takoj zaprli. Predor so začeli kopati z obeh strani sočasno. S pomočjo razstreliv so dnevno napredovali kljub ročnemu odkopu 3 do 4 metre. Na vsakem koncu predora so zgradili elektrarno na trofazni tok in začeli z vrtanjem z najsodobnejšimi stroji. Ta tehnična rešitev je bila svetovna novost pri gradnji predorov. Kljub velikim tehničnim težavam in nenehnim udorom vode, pri delih ni bilo nobene zamude. In dela so bila prevzeta na ključ, kar pomeni, da so morali izvajalci v okviru pogodbene vsote in časa dela zaključiti. Ob preboju Bohinjskega predora je bilo veliko slavje in ob tem so izdali spominsko svetinico in še spominske predmete, simbol srečanja ob preboju, in kopača z rudo iz predora. Predor je danes 12 metrov krajši in brez portala, ki je bil enak tistemu, ki ga lahko občudujemo v Podbrdu. Ko so se Nemci ob koncu druge svetovne vojne umikali, so predor ob izhodu v Bohinjski Bistrici zaminirali in za dalj časa onemogočili promet. V povojni obnovi za drag portal ni bilo ne denarja, ne časa. Na desni strani predora pa lahko vidimo z betonskimi ploščami pokrito strugo predorskega potoka. Ta čovn so uporabljali pregledniki iz Bohinjske Bistrice za kontrolo stanja vode in odvodnega kanala v Bohinjskem predoru. Čovn so uporabljali šele po drugi svetovni vojni, od 1950. do 1960. leta. Ker je bil odvodni kanal pokrit z skrlami, je moral preglednik v čovnu ležati. Najlepši biser gorske lepotice pa je zagotovo Solkanski most, še danes največjim kamnitim lokom med železniškimi mostovi na svetu. Stoji streljaj od Nove Gorice in v načrtih so mu namenili lok z razponom 80 metrov. Približamo se zdaj Solkanskemu mostu. To je največji železniški most na svetu. Po njem jaz konkretno vozim že 17. leto. Most je v zelo dobrem stanju. Glede, čeprav se gleda ozek, slaboten, vendar je zelo dober. No, čez njega vozimo maksimalno hitrost 50 km na uro zaradi dvojne krivine. In
In kako razmišlja o strojevodji cesarskega vlaka, ki je zapeljal čez novogradnjo pred 100 leti? Jaz ne bi bil rad v njegovi koži. Verjetno, da so bi zelo slabi občutki. Glede na razpon, na kamnito, na kamniti velk, prvič je bilo res verjetno grozni občutki. Zanimivo je seveda vprašanje, zakaj je bil ravno Sokanski most takrat zgrajen kot most z največjim kamnitim lokom na svetu. Vsega za 35 cm je premagal podoben most v Luksemburgu. Seveda graditelji na začetku niso načrtovali mostu s 85-metrskim lokom. Predvideli so 80-metrski lok, ki je nekoliko bolj poševno prečkal ožino reke Soče. Vendar so pri izkopavanju temeljev gradbeniki naleteli na nepričakovano slaba tla v globini 14 metrov. Pokazalo se, da na mestu, kjer bi morali zgraditi temelj, da se tam nahaja velik glineni žep. To jih je seveda prisililo, da so most nekoliko zasukali in novi temelj Sokanskega mostu pomaknili 14 metrov gorvodno. Zaradi tega so tudi morali povečati razpon in tako so prišli do 85-metrskega razpona. Seveda so most podaljšali za toliko, da so dosegli tudi svetovni primat takrat. Zgradnjo so pričeli leta 1904. Lok je bil zasnovan v obliki krožnice s polmerom 52,33 m. Gladina Soče na tem mestu niha dobrih 8 metrov in njena hudourniška narava je narekovala zelo zapleten način postavitve gradbenega odra in temeljev. V njih je kar 102 toni jeklenih profilov in 1000 kubičnih metrov betona. Nosilni betonski steber lesenega opaža je temeljil 9 metrov pod dnom reke in zgradili so ga tako, da so pod vodo upihovali zrak in ustvarjali nadtlak. Po dokončanju gradbenih del so steber odstranili, tako da danes opazimo v vodi le še temno liso. 24. novembra leta 1904 je Soča pobesnela in odnesla nedokončani leseni oder. Strošek gradnje je tako narasel za 90 tisoč in končna cena mostu je znesla 1 100 000 kron. Ta podporna lesena konstrukcija sestavljena iz dveh delov, spodnji del, ki je nekako od te linije navzdol, in zgornji del, ki je bil nekoliko pomičen, ni bila niti najmanj lahka naloga. Pri načrtovanju tega podpornega odra so sodelovali najboljši avstrijski inženirji. Kar 1200 kubičnih metrov prvovrstnega lesa je bilo potrebnega za postavitev te konstrukcije. Vsa dela pri postavitvi lesenega odra je opravilo 16 tesarjev v vsega 3 mesecih. Nosilni kamniti lok pa je s pomočjo parnih dvigal zgradilo 20 delavcev v 18 delovnih dneh junija 1905, leto preden je bila železnica odprta. Prav solidnost izgradnje tega podpornega stebra je omogočila, da se je podporna konstrukcija, ki se je vila nad reko Sočo, podala med gradnjo, se pravi v času, ko so bili na oder položeni vsi kamniti bloki, za vsega skupaj le 5 cm, kar je 15 cm manj, kot so predvideli inženirji, ki so gradili most. To je seveda kasneje povzročilo graditeljem dodatne težave, kajti lok je ostal 15 cm previsoko in s tem so nekoliko morali popraviti tudi potek samih tirnic. Ko so odstranili gradbeni oder, se je most zaradi lastne teže posedel za 6 mm, kar je bilo spet manj, kot so načrtovali. V most so vgradili 1960 kubičnih metrov obdelanih kamnitih blokov, velikih od 0,3 do 0,8 kubičnega metra. Lomili in obdelali so jih v nabrežini nad Trstom iz rožastega apnenca. Kamen za viadukta pa so lomili v bližini gradbišča. Most z dovoznima viaduktoma meri 220 metrov, njegovo teme pa je 36 metrov nad običajno gladino Soče. Kamniti bloki oziroma kvadri Sokanskega mostu
Celoten lok jih šteje natančno 4533, vsak kamen je bil med gradnjo oštevilčen in postavljen na svoje mesto. Je izredno zanimive oblike. Kamnite kvadre so polagali po točno določenem vrstnem redu. Vsak kamniti blok, napravljen je bil iz kamnitega monolita, je tehtal od 800 pa do 2200 kilogramov. Med posameznimi kamni so delavci delali stike oziroma fuge, ki so jih zapolnili z malto, narejeno iz fine mivke in ene tretjine cementa. Ta malta zapolnjuje samo ozek pas med posameznimi kamnitimi bloki in omogoča lepo naleganje kamnitih kvadrov. Obdelan kamen iz nabrežine in cement iz Splita so na gradbišče dovažali po oskotirni železnici, ki je bila napravljena posebej za gradnjo mostu. Reža med kamnitimi bloki je znašala od 12 do 14 mm. Prostornino vsake so natančno izračunali in z jeklenimi ploščami vanjo vtisnili toliko malte, kot je pokazal izračun. To je posebej pomembno, ker bi ob nenatančni gradnji po zimi voda pronicala med kamne in zmrzal bi most razrahljala. V gradnji Sokanskega mostu so graditelji uporabljali cement samo pri dveh gradbenih elementih. Temelji, ki se nahajajo globoko pod nami, do globine tudi do minus 14 metrov, so v celoti betonski in v te betonske sklade so polagali ojačitev iz železnih travers. Cement so uporabljali tudi za malto, ki je položena v stike med dvema kamnoma. Od Jesenic do Trsta je najin ob železnici še veliko zanimivih graden in naprav. Viadukt čez Idrico, tik pred postajo v mostu na Soči, je kombinacija kamnitih lokov in jeklene konstrukcije in je z 259 metri najdaljši. Zelo zanimiv je bil v vojnah uničen viadukt pri Ajbi. Današnji oblikovno spominja na predhodnika. Nad Trstom del predora poteka skozi Kraško jamo. V predorih in posebej pod viadukti in mostovi lahko občudujete kapniške tvorbe, ki jih je ustvarila voda v stoletju. In z nekaj sreče popotnik najde tudi satovje divjih čebel, ki so si našle dom pod enim izmed notranjih obokov Sokanskega mostu. In če je Sokanski most najveličastnejša gradnja na trasi Bohinjske železnice, je dvotirni bohinjski predor, ki je veljal kar 20 milijonov in 500 tisoč kron, zagotovo najdražja. Celoten čezalpski odsek od Celovca do Trsta je veljal 183 milijonov kron. Otvoritev nove železnice so zaradi hudih težav pri dokončanju predora Bukovo preložili za dobrega pol leta in 19. julija 1906 se je začel razcvet te železniške povezave, ki se je z južno železnico križala na občinah. 12 parov potniških vlakov je dnevno vozilo po njej, kar je bilo za tiste čase ogromno.
Gost je bil tudi tovorni promet, saj so pretovor v tržaškem pristanišču od konca 19. stoletja do prve svetovne vojne potrojili in je znašal več kot 3 milijone ton. Tretjino so ga prepeljali po bohinjsko-karavanški progi. Tik pred prvo vojno je po progi dnevno vozilo 70 vlakov. Brzovlaki so vozili do Prage, Dunaja, Salzburga, Ostendeja, Münchna. Tole je grafikon voznega reda iz 1. maja 1909, kmalu po odprtju proge in nam prikazuje frekvenco vseh vlakov na progi od Jesenic do Trsta. Osemindvajsetega junija 1914. leta so v Sarajevo ustrelili avstro-ogrskega prestolonaslednika princa Franca Ferdinanda in Evropa se je pričela pripravljati na mrtvaški ples. Italija se je odpovedala zavezništvu z Avstro-Ogrsko in Nemčijo in 24. maja 1915. leta stopila v vojno na strani Antante. Ob večjem delu gorske lepotice so zagrmeli topovi in trud genialnih inženirjev in 29.500 delavcev se je drobil v prah. Gorsko lepotico je prevzela avstrijska vojaška uprava in odtlej je služila le še vojaštvu. Soška fronta. O njej piše Ernest Hemingway v romanu Z Bogom orožje in o njej poja Simon Gregorčič. Res je umrl leta 1906, ko je bila proga šele odprta in vojna daleč. Vendar je že leta 1879, 35 let pred začetkom prve svetovne vojne, zapisal v pesnitvi Soči. Tot sekla britka bodo jekla in ti mi boš krvava tekla. Do 24. oktobra 1917. Ko je v 12. ofenzivi avstrijsko-nemška armada zlomila odpor italijanskih sil pri Kobaridu in jih potisnila daleč od bohinjske proge in Soče, je padlo 1.077.000 mladih fantov, 665.000 italijanskih in 412.000 avstro-ogrskih vojakov. Razdejanje, smrt, revščina. Sovkanski most je z 930 kg ekrazita ob umiku v šesti ofenzivi razstrelila avstro-ogrska vojska v noči z 8. na 9. avgust leta 1916, natančno na 11. obletnico njegovega preizkusa. Razstreljen je bil viadukt pri Ajbi, poškodovan pri mostu na Soči. Uničeni so bili številni mostovi, deli odprte proge, železniške postaje, signalizacija. Od Podmeljca v Baški grapi do Prvačine v Vipavski dolini je bila proga povsem uničena. Ko so avstro-ogrske sile oktobra 1917 ponovno ukorakale v Gorico, so začeli z gradnjo jeklene konstrukcije, ki naj bi začasno nadomestila razstreljeni most. Kamne mostu še danes vidimo v Soči. Jekleno konstrukcijo so vojaki in inženirci zgradili do 24. februarja 1918. leta, 1. maja pa je po gorski lepotici stekel promet. Največja dovoljena hitrost čez Sovkanski most je bila 2 km na uro. Konec vojne in nova razmejitev. Do bohinjskega predora v Podbrdu je gorska lepotica pripadla kraljevini Italiji, od Karavank proti Celovcu Avstriji, v mestni del kraljevini Jugoslaviji. Italijani so začeli obnovo mostu 1. junija 1925. leta. Danes se lahko priklonimo njihovi odločitvi. Namesto betonskega loka, ki bi stal 1.650.000 lir, so se odločili za kamnitega, ki je stal 2.585.700 lir. Ob neprekinjenem prometu so ga obnovili v 650 dneh. Kamnite bloke so vozili iz Vičence, manjši del pa iz Nabrežine in Avijana. Podporni oder, ki je temeljil v reki, jim je tako kot avstrijskega Soča med 3. in 4. avgustom 1925 odnesla. Zato so se odločili, da bodo gradili ločno. Mesto, kjer se pravkar nahajam, to je velik betonski blok, predstavlja del
temeljne konstrukcije, velikega lesenega loka, ki se je pnel od tega mesta preko cele struge reke Soče na drugo stran, brez temeljenja v strugi reke Soče. Tudi ta podporni oder se je podal le za 64 mm in ne za predvidenih 250. Vse so skrbno na desetinko milimetra natančno merili geometri. Lok so nekoliko spremenili in zmanjšali število razbremenilnih lokov z 5 na 4. Namesto 210 cm je novogradnja v temenu merila le 180 in vgrajenih je bilo za 340 kubičnih metrov manj kamnitih blokov. Otvoritev je bila 8. avgusta 1927. leta, natanko 11 let potem, ko je razstreljen lok zgrmel v Sočo. Zanimivo je morda to, da so obremenitve v tem loku tako majhne, da bi zaradi lastne teže položili na lok še 20 novih sokanskih mostov ali drugače povedano, od sedanjih 5000 ton teže bi lahko na sokanski most položili skoraj 100 000 ton obremenitve. Kamniti mostovi, posebej ločni mostovi seveda, imajo izjemno nosilnost in trajnost. Še danes po Evropi stojijo številni mostovi, ki so izgradili stari Rimljani. Zaradi novih državnih meja je bil promet po gorski lepotici dokaj skromen. Zadnji redni brzovlak iz Trsta je po njej peljal leta 1931. Leta 1937 so del proge od Trsta do občin elektrificirali in nato so dela zastala. Ponovno so se začeli zgrinjati črni oblaki nad Evropo in druga svetovna vojna je bohinjsko železnico ponovno razrvala. Največje poškodbe pa je bohinjska proga utrpela med drugo svetovno vojno, saj je bila cilj intenzivnih napadov zavezniških letal. Samo nad Sokanski most so se letala spravila v 6 naletih v razmakih nekaj mesecev. Najhujši je bil napad januarja 1945. leta, ko je bomba padla na most. To so bile velike 600 kg težke bombe. Letala so jih spuščala iz višine približno 5000 metrov in ena od teh bomb je padla na lok Sokanskega mostu, ga deloma prebila, na njem napravila odprtino, vendar most se ni porušil in je vzdržal. Slovensko partizansko gibanje v Julijski krajini, ki se je pričelo že leta 1941, je že istega leta usmerilo napade tudi na to prometnico. Največ napadov je izvedel 9. korpus leta 1944, v juniju in juliju kar 41 in za 5 mesecev prekinil promet. Po kapitulaciji Italije 8. septembra 1943 so progo upravljale nemške železnice, varovale pa so jo izjemno močne nemške in italijanske enote. Napadi 9. korpusa slovenske partizanske vojske so bili usklajeni z angloameriškimi silami. Tako je bila onemogočena oskrba nemških divizij v Italiji. 1. maja 1945 so partizani osvobodili Trst in Gorico. Nemci so ob umiku razstrelili portal predora v Bohinjski Bistrici tako, da je danes Bohinjski predor za 12 metrov krajši kot ob otvoritvi. Sokanski most so pustili nedotaknjen. Stekla je obnova uničenih delov proge in Sokanski most, ki so ga bombardiranja do dobra pretresla, so temeljito obnovili šele leta 1953. Leta 1963 in 1972 pa so zaustavili drsenje levega viadukta. Leto kasneje je Ajdovsko primorje zgradilo nov viadukt pri Ajbi. Nova meja je progo razmejila pri Repentabru. Do leta 1954 je obstajalo svobodno tržaško ozemlje in zato so od Dutovelj do Sežane zgradili povezovalno progo med Bohinjsko in Južno železnico, tako da je del od Dutovelj proti občinam izgubil prvotni pomen. Sežana in občine sta postali glavni mejni postaji med Italijo in Jugoslavijo. Redni promet, mimo Repentabra, je bil ukinjen leta 1986.
Del te proge je elektrificiran od občin do tukaj, do Trsta. In danes je uporaben kot rezervni del proge, če slučajno se kaj zgodi na glavnem tiru med Trstom in proti Benetkam, proti nabrežini, in se uporabi ta del. Na tem delu odseku od meje do občine je bil napravljen remont leta 90. in do danes ni stekel noben vlak. Se lahko to progo uporabi, mislim, v potrebi, če nastanijo interesi za to, v zelo kratkem času. Saj je proga v dobrem stanju, tudi če je porasena od vegetacije in raznih drugih reči. In kdaj se bo Vojko Dolžan spustil po gorski lepotici vse do Trsta? Ne bi uporeč. Ne vem, zdaj že toliko let sem bil na zadnji v Trstu dol, kakšne razmere so na progah, kakšno zdržovanje je. Ne vem, upam, da ne bom še kdaj čul. Muzejski parni vlak bi lahko vozil od Jesenic do Trsta, če bi bila celotna proga v vsakodnevni uporabi. Potnikov, ki si želijo nečesa novega, zanimivega in nekoliko eksotičnega, je veliko. Muzejski vlak že dolgo sopiha le od Italijanske Gorice do Jesenic. No, to je hitra lokomotiva, narejena je leta 1943, to je bila narejena za rusko fronto. To je naša, to se imenuje serija 33, nemška je pa to 52. Nemči so jih naredili v času vojne 52 dnevno ali skupno 6400 vseh. To je gorska, hitra gorska lokomotiva. Ja. To pa glede na težo vlaka po kurmatem, cirka 4 do 5 ton premoga. In pa, če to preračunamo, razmer je 1,4, če je tona premoga, je še 4 kubike vode, se pa 520 kubikov vode. Glede upravljanja lokomotive je tukaj zelo težko, če primerjamo elektro ali pa dizelvleko. Tam regulator zapreš, se vleka prekine, tukaj moš pa dobro poznati. Kdaj začetku, da boš mu vorenk pritis, da ti ne zmanjka pare, kdaj moš nekati kur, da nimaš preveč, da ti ne aktivire varnostnih ventilov. Skratka, treba voziti po ekonomske karakteristiki. Včasih so bili strojni plačeni glede na polen premijo. Ne? Olje, koliko je punicov premoga, koliko je punicov za določeno kilometre. In dokdaj bo muzejski vlak še sopihal po gorski lepotici? Ja, kukor zdaj kaže čas, glede vzdrževanja proge, ne vem, ne bi uporečil, ampak slabo se piše progi. Vsi si želimo, da bi ta čudovita železnica obstala. Je ena najtežjih gorskih prog in sam trdim, da pravzaprav ničemer ne zaostaja za progo preko Semmeringa, ki je leta 2005 praznovala svojo 150-letnico in je že nekaj let pod zaščito UNESCO. Tudi ta proga ima čudovite viadukte, čudovite mostove, useke, predore, vse, kar ima tudi semeniška proga. Po drugi svetovni vojni je trenutke razcveta gorska lepotica doživljala le v posameznih obdobjih. Zaradi državne meje pri Repentabru so bile povezave bohinjske proge s pristanišči v Trstu in na reki prekinjene. Nov 7 km dolg povezovalni odsek od Krepelj do Sežane, ki so ga odprli 21. decembra 1948. leta, je tovor preusmeril. Kljub temu so že leto zatem začeli iz tržaškega pristanišča voziti tovor po stari trasi. Do leta 1956 je narasel na 1 600 000 ton. Kratkotrajni rasti je sledilo hitro upadanje, saj so se italijanske železnice trudile preusmeriti tovor čez Tabljo in Kanalsko dolino. Z avstrijskimi železnicami so se dogovorili, da se poveča tarifo po bohinjski progi za 10%, ker je blago prečilo jugoslovansko mejo. Tako je postala proga naenkrat daljša za umišljene kilometre. Ko se je leta 1968 zrušil most v Karniji
in je bila železnica čez tabljo zaprta, so prevoze iz Trsta, tudi mednarodne potniške vlake, ponovno usmerili na bohinjsko progo. V 70-ih letih so progo usposobili za 20-tonski osni pritisk in posodobili, da bi zmogla 8 milijonov ton tovora letno. In leta 1974 je bila ukinjena parna vleka, ki so jo nadomestili z dizel lokomotivami. Pomemben del tovora iz koprskega pristanišča naj bi potoval proti Avstriji po njej. Storitev, poimenovana Soški koridor, pa je bila kratkega veka in odtlej v gorsko lepotico ni bilo več izdatnejših naložb. Vojne v nekdanji Jugoslaviji so zavrle železniški promet od severa in zahoda skozi Ljubljano proti Zagrebu in Beogradu in zato je elektrificirana dvotirna proga od Sežane proti Ljubljani in Jesenicam prevzela ves tovor iz pristanišča v Kopru. Proga je v zelo slabem stanju. Zelo slabo se vzdržuje. Ne vem, kam pelje to, a jo mislijo zapreti. A se mislijo vzdržati? Vsekakor je za železniško progo najslabše, če se nekje konča, če se ne nadaljuje. In Soška proga se nadaljuje proti Trstu in to seveda lahko takoj pomeni možnost povezovanja sosednjih regij, sosednjih držav. V tem pogledu se seveda lahko pričakuje, da bo Soška proga čez čas tudi dobila na svojem pomenu. Predvsem z vidika zagotavljanja potniškega prometa, pa glede na to, da poteka čez tako lepe kraje tudi z vidika turističnega, odvijanja turističnega prometa. V preteklosti je bila zelo živa ideja o Soškem koridorju, koridorju, ki bi predvsem povezoval prometne, blagovne, gospodarske tokove, ki bi služil tovornemu prometu. No, dogodki so potekali drugače, sedaj je tega tovornega prometa zelo malo. Vendar pa ob oživljanju gospodarstva, ob tako intenzivni prometni politiki, tudi Evropske unije in pa tudi ob prizadevanjih slovenske prometne politike, da se čim več tovora preusmeri z cest na železnice. In sem prepričan, da bo tudi Soški koridor lahko v prihodnje zaživel. Zaenkrat država zagotavlja, da bo gorska lepotica redno vzdrževana. Temeljita prenova z novo signalizacijo in elektrifikacijo pa je stvar prihodnosti in izračunov donosnosti. L'Italia e la Slovenia hanno un comune programma di ammodernamento ferroviario confermato proprio qualche giorno fa da una dichiarazione congiunta sottoscritta proprio qui a Trieste dei due ministri dei trasporti. I due paesi stanno lavorando per modernizzare le ferrovie perché le ferrovie che conosciamo oggi sono state costruite alla metà dell'Ottocento sulla base di specifiche tecniche che potevano andare bene per quegli anni, ma non vanno più bene oggi. In particolare, per quanto riguarda l'area triestina, la ferrovia transalpina che da Trieste sale su in cima al Carso è una strada ferrata con una pendenza molto forte, superiore al 27 per mille, il che la rende sostanzialmente inutilizzabile per un trasporto delle merci considerato moderno. Cioè, per trasportare le merci con costi accettabili al giorno d'oggi, quella è una ferrovia inutilizzabile. Po mnenju doktorja Lodovika Sonega bi bila bohinjska proga za tržaško območje uporabna od Gorice proti Jesenicam, njen kraški del pa ne. Celotna pa bo morda kdaj namenjena muzejskemu vlaku in obujanju zgodovinskih spominov. Il futuro di questa ferrovia è tutto legato alla politica. Praticamente la linea è stata costruita con criteri moderni per l'epoca, come si può vedere da esempi analoghi in Europa. Citiamo la ferrovia del Pirno, la ferrovia dei Tauri. Questa linea potrebbe permettere una velocità di 90 km all'ora in molti punti favorevoli anche a 120.
però dovrebbe essere elettrificata, avere tutte le stazioni di prima dotate degli apparati moderni. Tutto questo è stato eliminato negli anni dopo la Seconda Guerra Mondiale a causa di politiche sbagliate. Sia la vecchia Jugoslavia ha le sue colpe in questo, sia l'Italia nella sua parte e anche la Slovenia nella parte attualmente che si trova in Slovenia, che è stata tutta basata sul risparmio. La linea in sostanza era nata per servire il porto di Trieste. In questo senso per la Slovenia potrebbe servire benissimo il porto di Koper come altro capolinea. Invece si è diffusa già una ventina di anni fa una voce dannosa che diceva che questa ferrovia era di montagna ed era costruita male, era troppo tortuosa, troppo difficile e quindi i traffici sono stati mandati via Lubiana. La linea è stata giudicata male. Se noi osserviamo il percorso da Sesana a Jesenice, si nota che soltanto nella valle del Bacia vi è la rampa in salita forte, che sono 15 km, e poi c'è una piccola rampa fra Boinska, Bela e Bled. In totale sono 20 km di salita su 130. In senso contrario, c'è solo la salita del Carso, fra Steske e Staniel, 8 km su 130. Il resto è quasi pianeggiante. Quindi è una linea che potrebbe funzionare benissimo e dare un'enorme mano al porto sloveno di Koper e volendo anche di Trieste, ma manca la volontà di farlo. Stroka govori o najkrajši, najbolj ekonomični povezavi dveh severnojadranskih pristanišč z Zahodno Avstrijo in Bavarsko, ob sorazmerno nizkih stroških obnove. Politika govori o novogradnjah in pravi, da je čas gorsko lepotico pahnil v tretji razrednost. Utrujena je in zastarela, z mnogimi napravami, ki bi sodile že zdavnaj v muzej, s pragovi, ki trohnijo, z opuščenim delom od krepelj do občin, ki ga vse bolj prekriva rastje. Ko je bila zgrajena, je bujno cvetela. Vojne in nove razmejitve so jo pahnile na rob smrti. Slovenija je vstopila v Evropsko zvezo in meji z Italijo in Avstrijo postajata le črti na zemljevidu. Ji bo svobodna in združena Evropa ob stoletnici povrnila sijaj pomembne prometnice za tržaško in koprsko pristanišče ali jo čaka klavarna usoda pozabljene lepotice? Bodo prišli inšpektori in rekli, da je prenevarna za nadaljne obratovanje. Jo zaprli. Občasne vožnje muzejskega vlaka in navdušenje turistov so premalo za njeno preživetje. Cvetni listi gorske lepotice so vse bolj utrujeni. Princa, ki bi jo še pravi čas obudil, pa še ni na obzorju.